Dobrodošli na četrtem socialnem tednu z naslovom Kdo daje, kdo prejema, ki ga pripravlja 42 skupin nevladnih organizacij, izobraževalnih ustanov, podjetij in medijev. Na njem se bo v tednu dni zvrstilo 37 dogodkov, okroglih miz, predavanj, diskusij, delavnic pa tudi radijska oddaja, ogled filma, razstavi in gledališka predstava. Socialni teden vsako leto začnemo z uvodno okroglo mizo, sledijo ji dogodki po vsej Sloveniji, ki potekajo skozi ves teden, zaključimo pa ga z dvodnevnim seminarjem, ki je namenjen predvsem organizatorjem in aktivnim členom civilne družbe. Socialni teden poteka tudi kot fotonatečaj, udeležijo se ga blogerji, posnetke nekaterih dogodkov pa si lahko ogledate tudi na našem videokanalu. Z naslovom Kdo daje, kdo prejema želimo obeležiti Evropsko leto aktivnega staranja in medgeneracijske solidarnosti. Po poslanici smo drugim zapisali. V medgeneracijskih odnosih se pogosto počutimo izkoriščeni. Imamo občutek, da veliko več dajemo, kot prejemamo. In zanimivo, pogosto ima isti občutek tudi predstavniki drugih generacij v odnosu do naših. Socialni teden ni samo serija dogodkov, ki bi jih pripravila neka velika profesionalna organizacija. Dogodke pripravljajo povsem običajni državljani. Ti se že mesece prej dobijo na srečanju, se odločijo za temo in napišejo poslanico. Socialni teden je krepitev civilne družbe in posameznikov njej. Pridite na socialni teden, prisluhnite, pustite se sprovocirati, oglejte si videe z nekaterih dogodkov, spremljajte socialni teden na internetu, predvsem pa povejte svoje mnenje.